Pozdravljeni, tako predstavniki, organizatorji, oziroma rečemo temu nosilca našega projekta Celostna prometna strategija, to je Mariborska kolesarska mreža, in pa seveda nagrajenci v okviru tega žrebanja. Nekako, ko se lotevamo celostne prometne strategije, smo želeli čim več ljudi pritegniti, da vzamejo projekt kot svoj, kajti nič ne pomaga, če se skupina strokovnjakov trudi, če ni sodelovanja z prebivalstvom, da dejansko pridemo do tiste uporabne rešitve, tista, ki je pisana na kožo ljudem. Seveda potem strokovnjaki te potrebe usmerijo tako, da na koncu dobimo uporaben izdelek, ki ga je možno prenesti v življenje, kajti do sedaj smo, ali pa veliko krat smo priča temu, da imamo čudovito napisano dokumentacijo, ki pa v življenju ne najde tiste svojega pravega mesta ali pa nikoli ne zaživi. Zato bi na tem mestu mogoče prosil kar direktorja medobčinske oziroma kolesarske mreže Maribor, gospoda Josipa Rotarja, da on pove nekaj več o celostni prometni strategiji in pa tudi na konc koncev namen teh nagrad, kajti so zadeva je pa stekla preko njihove organizacije. Izvolite. Hvala. Ja, torej lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Mi smo si zadali seveda za cilj, da pri celostni prometni strategiji vključimo čim več odzivov mnenj občanov, zato smo tudi sredi avgusta razposlali na vsa gospodinstva v občini anketne vprašalnike, da bi dobili prvič, da bi nam to pomagalo pri raziskavi potovalnih navad občanov, drugič pa, da bi dobili tudi malo vpogled, kje občani vidijo, kakšni so kaj problemi in kake bi recimo lahko bile rešitve. In mi smo seveda sporedno s tem tudi naredili nagradno igro, ker smo želeli, da bi čim več ljudi se seveda tudi motiviralo, da vrnejo tudi potem te anketne vprašalnike. No in je treba reči, da so bili kar dobri odzivi, da smo po pošti dobili okrog 400 do 500 odzivov občanov, tako da je bila konkurenca kar močna. In smo potem to žrebanje izvedli na mestnem trgu dne 21. septembra, ko smo obeležili Evropski teden mobilnosti, in so potem te vaše listke iz ene velike košare vlekli otroci treh osnovnih šol iz občine Slovenske Konjice, osnovne šole Pod Goro, ob Dravini in pa Loče. In tako so tudi potem je prišlo do tega. Ne. Sicer pa celostna prometna strategija sedaj je v zaključku prve faze, torej faze analize, in se počasi že prevešamo v fazo izbire ukrepov in upam tudi, da boste še prišli na kakšno javno razpravo, sodelovali še aktivno tudi na javnih razpravah, tako da boste res pripomogli k temu, da se tudi vaš kraj, vaša občina v prometnem smislu, v smislu bolj trajnostne mobilnosti razvija. Zdaj nagrade smo seveda določili, da bodo čim bolj nekak tudi v skladu z težnjami po trajnostni mobilnosti, torej kolo, skiro, roleri, košara za kolo, čelada, torej vse v tem smislu, da se to še bolj spodbuja in da se pač veselje do tega nemotoriziranega gibanja po občini prenese tudi mogoče še na koga v vaši družini.